vse lahko, a brava meja za me samo nebo. Zdravo, Čale, kako si? Evo, moram reči, da super lik po rekreaciji, prešvican cel. Rekreaciji, to ni bilo lagano, to je bilo žesto, kako bi rekli. Ja, lej, mora biti ena zdrava mera tekmovalnosti, čeprav je to bolj tako hobi pa druženje, vsi smo nekak bivši košarkaši, ki smo v mladinskih kategorijah dost resno igrali. Zdaj pa igramo to eno rekreativno ligo in ob petkih pa, ne ob petkih, ob sobotah pa ob ponedeljkih imamo v bistvu to rekreacijo, tako da se malo podružimo, odigramo in je tudi dost tega tekmovalnega naboja. Ja, akcija, kdo je danes zmagal? Danes je zmagala moja ekipa, sicer za 4 točke igrali smo mlajši, starejši, tako da starejši smo nekak, kako bi rekel, 10 let razlike med nami, od 30 do 35 je bila moja ekipa, na drugi strani so bili pa tako fantje med 18 pa 23-24. Ti si dal koliko trojk? Jaz sem jih preštela nekaj. Pa ne vem, po moje, da ene 5-6 sem jih zihar dal. Mislim, da sem na naši strani v moji ekipi največ dal košo. Še en fant drugi je bil, ko sem videla, da je bil. Rečem, on je isto, ja, da. To je pa naš kapetan, moj dober prijatelj. Tako da, mi dva sva najstarejša v ekipi nekak. Vodva to ekipo, moram reči, da smo zaenkrat drugi na lestvici v tej rekreativni ligi. In se imamo dobro, pač več ali manj je to druženje, pa da se malo spihaš, da daš ta stres ven iz sebe. Kje pa smo, daj, da naši gledalci? Zdaj smo v moji bivši osnovni šoli, telovadnica, osnovna šola Ivana je Cankarja. Ivan Cankar, itak legenda Vrhnike, tako da valjda, da se more po njemu imenovati tudi šola in telovadnica in tukaj pač igramo zdaj že. Tukaj sem začel svoje prve košarkarske korake, pr ne vem, 8-9 letih v prvem razredu se mi zdi. Zdaj pa evo, dobrih po moje, da 20 let kasneje sem še zmer tlet, tako da šport mi zikar pomaga v lajpu. Se pravi, ti si pravi Vrhničan, kako se temu reči, ti si od ja, malega ja, že ja, tu, ne? Ja, pravi Vrhničan, v bistvu rojen sem v Ljubljani, ampak celo življenje že živim na Vrhniki in zaenkrat tukaj ostajam, tukaj sem lepo. Se veš, kaj eno mesto, tvoj dom, pol kamorkoli drgam greš, nimaš istega občutka, tako da tukaj je veliko take lepe narave. Moram reči, da tudi tako ljudje me poznajo že odprej in me pol pustijo pri miru in imam dosti svoje zasebnosti pa privatnosti. Super, dej, tvoje korenine pa so iz? Moje korenine so iz Srbije, drugače moj oče je iz Beograda, moja mama je pa iz Zadra, iz Dalmacije. Dobra mešanica. Da, ja. Zdaj je zelo moderno biti nekako tako Balkanc, ne? Ampak si bil ti mali. Kako je bilo takrat, ker pač ni bilo vedno lahko, ne? Pa moram reči, da so bile dost vidne te razlike med otroci priseljencev, ki so pač iz nekje prišli, pa otroci čistokrvnih, bi rekel, pa Slovencev. Nekako vsi smo bili za njih otroci priseljencev, smo bili Bosanci, vsi smo bili pač čefuri po domač povedan, ampak se mi zdi, da to se je na začetku, ko sem jaz bil v osnovni šoli, se pravi dobrih 20 let nazaj se še poznal, pa tam nekje, ko sem bil že v srednji, mogoče 7-8 let kasneje, ko sem prišel v Ljubljano, nisem več tega nekako čutil, tako da sem včasih imel neke te, kako bi rekel, bil deležen predsodkov pa nekih takih neprijetnih mogoče oznak, ampak človek se na to pač navada, ampak jaz sem zmeri govoril, kamorkoli prideš, zmeri si za nekoga pač priseljenca ali pa čepura, ne, zmeri nekdo v kakšni državi na tebe gleda malo tako drugače, kot da si pač manj vreden, ampak se mi zdi, da v teh zdaj modernih cajtih, da je vse se dosti zmešali in da ljudje tudi so bolj strpni, kar se tega tiče in jaz mislim, da na konc dneva si človek ne glede na to, kako zgledaš, kako se pišeš, kako ti je ime in kjer si nacionalnosti. Ko si se pa spopadal, ko si bil mali s tem, skozi muziko, šport, ali si bil jezen, ali nisi bil? Pa v osnovni šoli nisem toliko bil jezen. Bolj sem nekako se, kako bi rekel, skozi šport sem se dokazoval, skozi glasbo, skozi svoje uspešne, kako bi rekel, dosežke v šoli, tudi zmeri sem bil odličen, imel same petke, tako da na ta način sem nekako hotel pokazati pač, da sem enako vreden. Ne, to pa kar huda. No, glavne, glasba začel si 14-13 let, si bil koliko? Glasbo sem v bistvu in košarko in glasbo sem začel v prvem razredu osnovne šole, tako da sem sproti to treniral, v bistvu košarko sem imel 5-krat na teden, od ponedeljka do petka, glasbena šola je bila pa 3-krat, inštrument sem igral klavir, 2-krat na teden pa 1-krat je bil ta nauk v glasbi, malo tudi petja, pa teh nekih osnov, tako da sobote pa nedelja sem imel pa pol tekme, za različne kategorije,
tako da pri meni ni bilo časa za neumnosti, skozi so bile neke, kako bi rekel, nek tempo je bil skozi in skozi neki izzivi in še danes je tako in sem tak, moram priznati, nekak deloholik in sem človek akcije, všeč mi je, kaj se dogaja. Kdaj si pa začel prav z rep? Dobro je, režil sem jo. Kdaj si začel z repom? To me zanima. Z repom sem začel po koncu glasbene šole, osnovne se prav, kaj sem naredil uspešno, sem dokončal to nižjo glasbeno šolo 6 let. Se prav pri 13 letih sem začel s hip-hopom, takrat sem se z njim spoznal. Nekako se je to v razredu začel pač poslušati, nekdo je prinesel, mislim, da so bile takrat še kasete, pa Walkmani in smo pol to poslušali, bilo mi je všeč. Pa tudi na TV-ju sem videl, dosti je bilo na MTV-ju, pa te nemški programi, mislim, da je bila Viva takrat. In je bilo pač ful všeč, li zato, ker je bilo mogoče malo v tistih najžnijskih letih, je bilo tako dosti oporniško in mene je to nekako privlačilo. In te še vedno privlači. Zdaj, tvoja glasba, kako jaz vidim, se spreminja skozi leta, ne? Ja. Si šel skozi faze, skozi koliko? 3, 4, koliko faz imaš? Ful enih faz. Po moje na vsake 3-4 leta se nekaj zamenja, tako da po moje, glede na to, da sem zdaj, imam že 12. obletnico karijere, bi lahko rekel, da skozi ene zihar 4 faze različne, da sem šel in tak začel sem s tem bolj hardcore hip-hopom, uličnim stilom, nekako dal sem to jezo ven nekako iz sebe, ker pa 16 letih sta se moja starša pač ločila, potem nisem imel ene 10 let stikov z očetom, bili smo nekako učeni sami sebi, jaz mama pa sestra. In pol sem tudi nehal trenirati košarko pri 17-18 zaradi poškodb. S punco sva se razšla, v šoli mi ni šlo, tako da sem pol nekako se najdel v tej glasbi pa v neki slabi družbi na ulici, ampak zmeri je bila ta glasba pa šport sta bile tiste pozitivne stvari v mojem življenju, ki sta me spelale ven iz vsega negativnega. Ne? In še danes je pač tako. Potem pa so bile te srečne, vesele pesmi, ko se reče? Pozitivne reggaeton, ja, reggaeton vibe nekak, jaz sem pol skombiniral, sem imel od 2014 do 2016 eno kratko pauzo, takrat sem se ukvarjal z trgovino športno prehrano, z osebnim trenerstvom v fitnessu, bil sem tudi vodja enega izmed fitnessa v Ljubljani in pol nekak v tem cajtu sem tudi začel drugo še muziko poslušati, kot oseba sem se ful pač spremenil in to je tudi vplivalo na moj glasbeni stil, tako da sem nekak pol izveril iz tega, da malo repam, da malo pojem, da so tudi pesmi bolj vesele, pozitivne, ker na koncu dneva ljudi hočem dvigant gor, jih zabava, dati neko sporočilo, ampak spet, tako kot pogledam, kar pa danes delam, ne more biti vsaka pesem vesela. Pesmi se morajo prilagoditi tvojemu počutju, tvojim mislim, tvojem nekak razmišljanju in zmeri probam narediti pesem, ki je značilna za vsako obdobje to, kar se pač meni dogaja. To, kar takrat v tistem cajtu čutam, to pač posnamem in to je to. In zanimivo je pol videti, kaj sem čutil, kaj sem bil na začetku, kaj sem bil star 17-18, kaj sem čutil pri 25-ih, kaj čutim zdaj pri 30-ih, tako da se mi zdi, da se nekako kot oseba razvijam in upam, da v pozitivno smer. Zadnja skladba, Dobro vem. Dobro vem, ja. To je meni tako zelo moderna, predvsem na Balkanu ta stil je trenutno eden vodilnih, ne? Ja, vidim, da je tudi pri nas hip-hop vse bolj popularen in to mi je všeč, da se razvija v tej smeri, je pa res, da v Sloveniji je trg zelo mehan in tle se mi zdi, da nimamo, ne vem, koliko pač prostora, se mi zdi, da je tako, da imaš, ne vem, lahko 2 reperja, 2-3 rock bende, 2 pop pevca, 2 narodno zabavna ansambla in malo je prostora, pa zdaj je bila še ta situacija cela svetovna s covidom, 2 leti mi glasbeniki nismo nastopali in nismo bili na terenu, da bi lahko te svoje pesmi, ki smo jih ustvarjali, tudi dobro predstavili, da bi se lahko prijele, tako da zdaj sem v tem cajtu, jaz to izkoristil, pripravil polenga materiala in zdaj bi rad pač iz meseca v mesec, na vsake 2 meseca imam plan izdati neko novo pesem, nek nov projekt in seveda imeti tudi čim več nastopov, da se spet pojavim nekako na terenu in da se spet naredijo žurke s publiko. In to v tem stilu, ki ga imaš zdaj? Ja, ja. Jaz sem zdaj, na zadnje sem pač nekaj brskala po netu, pa sem videla, da je ta tvoja pesem na enem od radijev že v Srbiji, na drugem mestu. Možno. A si kdaj razmišljal, veš, drugi glasbeniki razmišljal, gremo v Ameriko, tam bomo obogateli in ratelji zveze. A si ti kdaj razmišljal, da bi še ti malo dol šel nazaj? Mislim, da bi se z muziko predstavil, ja. Da bi mogoče pel v drugem jeziku tudi. Ja, sem že o tem razmišljal, tudi 10 let nazaj, pri nekih mojih začetkih sem to tudi probavil. Jaz sem bil v bistvu prvi slovenski nastopil na Grand Showu na Pinku TV,
skupaj z Goco Tržan, sva imela duet pa z DJ Šonetom, pa pol sem tudi kot MC nastopil v teh Balkan klubih, Švica, Nemčija, Avstrija, posod po Evropi, ampak enostavno, tako bom rekel, najbolj čutam glasbo v slovenščini, če jo sam ustvarjam, se najlažje izražam v slovenščini, definitivno pa, če spremeniš jezik, na primer, da bi zdaj delil v srbo-hrvaščini, imaš takoj večji trg, veliko več poslušalcev, a ne, se mi zdi, da približno 40-50 milijonov ljudi te pol razume, tle, če delaš v slovenščini, je pa to 2 milijona, ampak zaenkrat se dobro počutam tukaj, kjer sem in se mi zdi, da če bi zamenil jezik, bi se tudi moj glasbeni stil malo spremenil in da tudi dejansko je v drugih državah na Balkanu drugačen način življenja, drugačna mentaliteta in mislim, da če bi sam prevedel svoje pesmi v srbo-hrvaščino, da ne bi bilo to to in da ne bi jih ljudje mogoče toliko čutili, kakor ostale pesmi čutijo. Tako da, nikoli ne res, nikoli, pustimo se presenetiti, kaj še bo, ampak zaenkrat sem rekel, ostajam tukaj v Sloveniji na slovenski sceni in probam nekako dvigant ta nivo in kvalitete in probam neke nove trende in smernice predstaviti na sceni. V glavnem čestitke, komad je super, video spot tudi super in jaz verjamem, da se lahko prime tudi v slovenščini, tudi v drugih državah nekdanje skupne. Ja, definitivno, pa zmeriti, ko gledam neke statistike, vidim, da je tudi tako po 10-20% publike iz drugih držav, tudi na Spotifyju me ful ljudi iz Balkana posluša in kakor si že prej rekla, tudi ko izdam nek single, mojo ekipo kontaktirajo v bistvu in radi in televizije tudi iz drugih držav, Srbija, Hrvaška, tudi Bulgarija že in z veseljem vidijo pač to, kar delam in nekako podpirajo. Tako da bi si na trenutke želel, da je mogoče tega še več tudi pri nas v Sloveniji, ker se mi zdi, da se tle dost tudi forsera pač tuja glasba, ampak jaz mislim, da imamo Slovenci res ful dobro glasbo, veliko talentov in da smo sposobni nekako, ko bi rekel, še bolj skupaj dvigant ta nivo slovenske glasbe in tudi mlade motivirati, da lahko pač ustvarjajo v slovenščini in da ni nujno, da zdaj, ko pojejo, da začnejo pet v angleščini. Kaj tako vidim, ko gre kdo se prijavil, ne vem, na talent ali pa na kakšen šov, pa avtomatsko že pojejo v angleščini. Zakaj? Vse v slovenščini tudi dobro no, lahko tako, nekaj spadaš. No, tako, da zaključimo s tvojim. Dobro vem, da ni... Dobro vem, da ni vse lahko, a prava meja za... Ne, dobro vem, da ni vedno vse lahko, a prava meja za me je samo nebo. Evo. Da vse se da, če se hoče, samo pozitivno, jaz pravim v življenju, ne glede na to, kaj se ti dogaja. Tudi, če imate neke slabe, negativne izkušnje, vse se da to pretvoriti v lekcije in seveda ni vsak dan dober, ampak v vsakem dnevu se vedno lahko najde nekaj dobrega. Tako da... Hvala ti. Hvala tebi. Dobro vem, da ni vedno vse lahko, a brava meja za me je samo nebo.